še ene par pik, da dobim še bolj zanimiv efekt. In dejansko to je to, da ja, na sredino vsake rože sem dodala še nekaj bleščic, zato ker pač jaz ne morem živeti brez bleščic. Lahko pa uporabiš tudi kakšne kamenčke ali pa enostavno z lakom dodaš še nekaj pik na sredino. In to je to. Ful hiter in res enostavno, tako da upam, da boste probali. Tako da, če ti je všeč tale moj video, še enkrat se prijavi na moj kanal. Bom pustila linke za moje videe spodaj, seveda ostale videe najdeš na mojem kanalu in to je to. Nosi kiriki, želim vam super, super dan in adijo.